Na svetu je preveč smeti in mislim, da bi mogli se tega zavedati takoj in zdaj. S tem, ko se poraba nafte v svetu zmanjšuje, se leta poraba povečuje na področju porabe plastike, proizvodne plastike. Predvsem težave je v tem, da se te smeti kopičijo ne samo v naravi, ampak tudi v naših telesih in to pomeni za kasnejše generacije zanesljivo smrt. Zato si predvsem želimo, da bi vsi proizvajalci plastike sprejeli to odgovornost, kaj se z njihovim odpadkom v svetu dogaja. Zelo veliko tega greenwashinga, zato je zmer pravim, da je treba nehati s tem bullshitom in predvsem jasno nagovoriti, da ne zmoremo in ne znamo vsega, ampak se začnimo lotevati tistega, kar lahko naredimo in to je predvsem, da odpadno plastiko ponovno spravimo v krog kroženja materialov. V podjetju se trudimo, da so trajno naravnani vsi izdelki, da imajo neko daljše življenjsko obdobje, da se po izteku tega obdobja dajo obnoviti. Predvsem v školjki Nikolesa je 70 recikliranih plastenk. Obenem uporabljamo tudi material, ki bi v nasprotnem primeru bil sežgan v sežigalnici. Kovina je tako ali tako obnovljiva, seveda primerni porabi energije. Z lesenimi nogami pa les uporabljamo kot edini absorbent CO2. Odpadke oziroma odpadne materiale spremenimo v druge produkte, kot so na primer torbe iz filca, copati iz odpadnega blaga, našitki, denarnice. V podjetju ne skrbimo samo za naše izdelke za časa njihovega življenja, ampak tudi potem, se pravi, da je možnost to v neskončnost obnavljati oziroma popravljati. Vsak pri sebi se mora vprašati, kaj lahko prispeva in na kakšen način lahko naredi. Spodbujamo vse zaposlene, da na delo prihajajo s kolesom ali peš, kadar je to mogoče. V podjetju si želimo, da bi vedno več materialov, ki jih uporabljamo, namenili temu, da bi bili čim manj energetsko potratni. Smo usmerjeni v to, da ne smetimo dodatno okolja z nekimi novimi nepotrebnimi produkti.